Vsake dve leti javni skladi kulturnih dejavnosti Slovenije na področju likovne umetnosti povabijo ustvarjalce k natečaju tematske likovne in fotografske razstave. Izbrana dela razstavijo na 8 regijskih razstavah, iz katerih je državni selektor izbral dela za državno razstavo, ki bo potekala leta 2022. Gorenjska regijska razstava Videz Tipnega 2021 je bila v prenovljeni galeriji Domžale. Letošnja tema je bila Videz Tipnega in preko leta so potekale različne izobraževalne oblike in pogovori na daljavo. Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti je enako kot v minulih letih ustvarjalcem ponudil nov in zanimiv ter v umetnosti pomemben in pomenljiv ustvarjalni izziv, tokrat povzet sintagmo Videz Tipnega. Za jasnejše razumevanje razpisane tematike so poleg predavanja pripravili tudi delavnico, oboje je izvedel Janez Zalaznik. Izmed 50 oddanih del iz Gorenjske regije je selektorica regijske razstave univerzitetna diplomirana umetnostna zgodovinarka Saša Bučan izbrala 24 najprimernejših poslikanih platen, skulptur, fotografij in drugih umetnin. Organizator regijske razstave Matej Primožič, vodja javnega sklada kulturnih dejavnosti območne izpostave Domžale, je dejal, da je bilo pri pripravi razstave čutiti posebno energijo med avtorji in njihovimi deli. V izvirno občutje so se pri prenašanju idej v stvarnost zlile najrazličnejše zgodbe kreativnih rešitev. Gorenjski avtorji in avtorice, ki so ustvarjali na temo Videz Tipnega, so se v polni meri zavedali pomena, ki ga v nekem likovnem delu nosijo teksture, rastri in šrafure. Selektorica Saša Bučan je dejala, da so tisti, ki so prispevali slikarska dela, za svoj objekt največkrat izbrali izsek iz narave ali pa človeško figuro. Skozi načine, teksturo, fakturo, šrafuro in raster so ustvarjalci približali Videz Tipnega in tako podali informacijo o naslikanem predmetu, o njegovi krhkosti ali trdnosti, o mehkobi, hrapavosti in grobosti. Vsak avtor je v svojem delu pustil lasten rokopis. Skozi izbrano teksturo pa se je kristaliziral ne le upodobljen objekt, temveč tudi posameznikovo emocionalno stanje v času nastajanja dela. Pri delih, pri katerih so se avtori zavestno odločili zabrisati sledi potez, so se izničile teksturo ali iluzijo, kjer se pogosto spremlja neosebnost in praznost navkljub posameznikovi obrtniški spretnosti in znanju. V izboru del so avtori najpogosteje posegali po prikazu materialnosti, kot so les, žamet in krzno. V primeru kolaža pa so neposredno podajali materialnosti in s tem občutek Tipnega, ki stoji za vidnim, torej nenaslikanim, a realnim materialom. Dve deli sta posegli na področje skulptur, tako da je meja iluzije materialnega postala zabrisana, saj so nastopili realni, otipljivi materiali, s katerimi so avtorji idejo gledalcem približali bodisi na način iluzije trenutka, bodisi kot objekt, v katerem se svetlobo iz različnih zornih kotov spreminjajo posamične mase, ki si jih lahko ogledujemo z obhodom okoli skulpture, ki to omogoča. Najbolj presenetljiv je bil zagotovo množičen odziv avtorjev in avtoric, ki so se lotili prikaza Tipnega na fotografiji. Upodobili so zlasti fizične teksture, kar je na fotografijo umestilo vizualno kvaliteto objekta in s tem živost, hkrati pa so stvaritve dopuščale neskončno možne asociacije. Te puščajo razmislek ter razumevanje posameznega dela in emocij, ki jih povezujemo s fotografiranim objektom ali delom. Na razstavi sodelujejo avtorji Marcela Kopitar, Gregor Bizjak, Gabor Košir, Mimi Šegina, Milica Tomšič, Ina Malus, Danica Smrdel, Stane Vidmar, Saša Slamnik, Kristina Lindau, Karmen Korošec, Kristina Dovžan Primožič, Nada Dimic, Dragica Šetina, Vitomir Pretnar, Alojzija Murn, Lučka Kavčič, Dragica Kurilo, Anže Bizjak, Marjana Tavčar, Rok Mohar, Simon Papler, Vida Markovec in Sonja Papler. Dela ustvarjalcev Gorenjske z regijske tematske razstave Videz Tipnega 2021 so na ogled v galeriji Domžale.